Nekatera podjetja so bila vezana na projekte, ki jih je lansiral Renault v Novem mestu. V proizvodnjo kovinskih ogrodij sedežev je bil vključen Arset, v katerem sta lastništvo delila TPV in Faurecia. Ker Arset ni bil nominiran za novo vozilo, se je partner odločil, da svoj kapitalski delež odproda TPV-ju. Kupoprodaja je bila opravljena konec leta 2012, TPV pa je prevzel vse proizvodne dejavnosti, ki redno potekajo v Arsedu.